zadnji koledarski zimski mesec je tik pred iztekom in ugotovimo lahko, da zime pravzaprav sploh ni bilo. Če je bilo prejšnja leta snega vsaj za vzorec, zdaj temu ni bilo tako, poleg tega pa so bile temperature precej nad dolgoletnim povprečjem. Kako bo z vremenom v prihodnje in kakšno pomlad bomo imeli, bo seveda pokazal čas, kakor tudi to, kako je mila zima vplivala na naravo. Glede na vse ni čudno, da marsikoga že srbijo prsti in komaj čaka, da odhiti na vrt ali nivo. Mnogo je takih, ki sadike pridelajo sami, tako od začetka do konca. Kako se pravilno lotiti tega opravila, je povedala in pokazala specialistka za zelenjadarstvo Ana Ogorelec. Prva dela v vinogradu so mnogi že upravili, nekateri pa so se držali pravila, da je februar tisti mesec, ko se opravi zimska rez trte. Strokovnjaki zatrjujejo, da je ravno to najbolj pomembno za dobro letino in pridelek. Zato ne bo odveč prispevek o tem, kako pravilno obrezati trto. V oddaji pa tudi nikoli ne manjkajo novice iz kmetijsko-svetovalne službe Litija in tako je tudi tokrat. Kljub veliki ponudbi zelenjavnih sadik na tržišču se vse več pridelovalcev zelenjave odloča za vzgojo lastnih. Običajno gre za takšne, ki so mnogokrat preverjene in dajo dobre rezultate, lahko gre za posebne vrste in še veliko je razlogov za domačo pridelavo. Pri tem je pomembno, da se na tak način ohranijo domača semena, ki so primerna za posamezne klimatske razmere in predvsem, ki ne vsebujejo nobenih drugih snovi ali karkoli v zvezi s kemijo. Priprava in vzgoja domačih sadik ni posebej zapleten proces, vendar pa vsebuje nekaj zakonitosti, katero je potrebno vedeti in upoštevati. Letošnja zima je nekako preveč topla in setve, sajenje v rastlinjake, na vrt je veliko bolj zgodaj, kot so ostala leta. Tukaj vidimo že sadike motovilca, ki jih že sadimo v rastlinjak, lahko tudi zunaj in imamo še lahko zgodnjo pridelavo motovilca. Na splošno pa lahko rečemo, da je letos vse bolj zgodaj, saj vidimo že, če gremo v naravo, da tudi narava pohitela. Če imaš zelo, zelo zgodaj poganja, če imaš, to pomeni, da je zemlja že ogreta, da ima zemlja že več kot 5 stopinj in ko je tako visoka temperatura, tudi zunanje temperature so visoke, pomeni, da je vegetacija pričela z rastjo in ker je tako zgodaj, ji moramo slediti, ker lahko pričakujemo, da bo vegetacija razdeljena v dva dela. Se pravi, ta zelo zgodnja vegetacija do nekje sušnega obdobja, ko ga lahko pričakujemo v juliju in potem konec julija, v začetku avgusta bomo znova sadili in sejali in pričakujemo lahko drugo vegetacijo. Jaz rada delim našo vegetacijo glede na podnebne spremembe na predsušno vegetacijo in vegetacijo po suši. In ker je sedaj že zelo narava že začela z rastjo, že tudi lahko vidimo, da sadno drevje odganja, da so brsti napeti, pomeni, da moramo slediti temu in lahko začnemo tudi s prvimi setvami ali da si posejemo plodovke za maj, to pomeni paradižnik, papriko. V februarju nekako sejemo papriko in šele v marcu sejemo paradižnik. No, na rastlinjake, če pa imamo rastlinjak, pa posadimo solato, posadimo motovilec, lahko tudi posejemo, vmes pa je sedaj pravi čas, da posejemo tudi redkvico. No, sedaj bomo pa demonstrirali, kako se poseje, pravilno poseje plodovke, ki jih navadno imamo na kuhinjskih policah. V februarju to posejemo, ker je zunaj še hladno, si to postavimo na kuhinjske police. Kako posejemo? Izberemo zelo dobro zemljo. Zemlja za setev naj bo, ki nima preveč šote, ker šote ima take zelo vlaknate snovi in seme ne kali dobro. Zemlja za setev mora biti rahla,
veliko nekaj glinastih delcev in ne preveč šote. Šota ni v redu. Kako pripravimo zemljo? Lepo jo poravnamo, sicer nekaj jo bomo dali na stran, s katero s to zemljo bomo pokrili. Poravnamo zemljo in vzamemo seme. Posejali bomo paradižnik, v marcu sejemo paradižnik, februarja pa sejemo papriko. Zakaj? Ker paprika kali nekje 3 tedne ali pa celo mesec dni, čeprav imamo visoko temperaturo 25 stopinj. Medtem, ko paradižnik zelo hitro uskali v 14 dneh, spet, če je pravilna temperatura. Previdno sejemo. To je bilo pregosto. V bistvu enakomerno posejemo po površini in to je že dovolj. Če je kje pregosto, malo porečimo, da ne bo pregosto. In dodamo zemljo po vrhu, da pokrijemo vsa semena. Semena morajo biti pokrita, ker je to nekako temno kalivka. Ne kali na svetlobi direktni, kot naprimer korenček. Korenček je svetlo kalivka. Poravnamo, zemljo poravnamo in zalijemo. Zelo pomembno je prvo zalivanje. Takoj po setvi zalijemo z vodo. Voda ne sme biti prehladna, lahko je malo ogreta, tam nekje na 18 stopinj. Vodi lahko dodamo tudi alge. Alge nekako pospešujejo kaljenje in neko to osnovno hrano pri samem kaljenju semen je tudi dobrodošla. Vzamemo kanto in zalijemo. To zalivanje mora biti kar temeljito, da zalijemo vse do dna. Čeprav se je zdaj voda nabrala, bo to šlo vse do spodnjega dela. Pomembno je, da je zalito vse do dna. Ampak, če nimamo luken, tako kot tukaj, tle ni sedaj luken, ne sme biti preveč. Voda na dnu ne sme stati. V nasprotnem primeru naredimo luknice, da voda odteka. Ampak, ker to postavljamo na kuhinske police, imamo vedno težave s temi podstavki. Tudi, če previdno zalivamo, ravno prav, da voda ne stoji, je to v redu. Ko dovolj zalijemo, ravno prav, ne preveč, ne premalo, je pomembno, da naš posevek pokrijemo. Zelo enostavno je to uporaba stretch folije. Naš posevek pokrijemo s folijo. Zakaj? Zakaj je to pomembno? Zato, da se zvrhna plast ne izsuši. To pokrijemo, ne pa popolnoma, mora biti izmenjava zraka, se pravi, popolnoma brezračno ne smemo narediti. Ampak pokrijemo tako, da ne izhlapeva preveč, potem je tudi zalivanje manj pogosto. To naredimo in vse skupaj postavimo za vsaj 3, 4, 5 dni ali pa še več na zelo topo prostor. To je lahko kurilnica, kjer je 25 in več stopinj. Po tednu dni, ko imamo tale naš posevek v kurilnice, kjer so visoke temperature 25 in več stopinj, imamo lahko tudi te platojčke ali pa te naše posodice zloženo drugo na drugo. Ker v tem času ne bo kalilo. V tem času se semena napojijo z vodo, se ogrejejo in kalčki se pripravijo na kaljenje. In šele nekje po 10-14 dneh lahko pričakujemo, saj pri paradižniku, da bo seme nakaljeno in da se bo seme odpirati začelo. Ko vidimo nakaljene semena, prve kalčke, to folijo odkrijemo in vse skupaj prestavimo na vsaj 5 stopinj nižjo temperaturo in zelo pomembno na svetu prostor. To se daje bilo to lahko na temnem, ker semena še niso kalila. Ko pa pridajo prvi kalčki iz zemlje, je nujno popolna 100% svetloba.
da bojo te kalčke lepo počasi rasli in rastlina lepo rasla, vse skupaj prestavimo v svetel prostor in prostor, kjer je vsaj 5 stopinj nižja temperatura, da bodo čvrsti, lepi, da bojo rastlinice zelo počasi rasle. In zelo pomembno je tudi proti koncu, potem, da jih utrdimo. Ko imamo to na svetlem prostoru in na nekoliko nižji temperaturi, je pomembno previdno zalivanje. Bolje je manjkrat in temeljiteje. Ne samo po vrhu, ker če zalivamo samo po vrhu, potem spodbudimo samo zgornjo plast korenin. Zalito mora biti vedno do dna, ne pa preveč, ne sme pa voda stati, tako da se korenine razvijajo tudi do konca te naše koreninske grudice. Lahko tudi malo dognojujemo, nekateri celo dognojujejo predvsem s kakšnimi fosfornimi listnimi gnojili. Fosfor je element, ki pospešuje rast korenin. Ni pa priporočeno zalivati z dušičnimi gnojili. Poleg fosforja rastlina potrebuje tudi dušik, ampak takšna mlada sadika ni priporočeno, da takšne sadike zalivamo z dušikom, ker samo pospešuje rast in potem taka rastlina, kot pa rečemo, se rada pretegne. Ko bo tale naš posevek kalil, ker smo posijali počez, bo skalilo zelo veliko paradižnikov in to bo potem potrebno pikirati. Najprej zrastejo klični listi in potem pravi listi. Ko bomo videli prve prave liste, previdno s svinčnikom izpulimo korenino in potem prepikiramo v jogurtove lončke. Vsaka rastlinica mora biti v svojem jogurtovem lončku tako spikirana in to potem postavimo spet na tist sveto in hladen prostor. Potem to utrjujemo, preden posadimo ven, damo še nekam na hladno, na balkon, na nižje temperature, da so rastline čvrste, preden jih posadimo na vrt. Privoščite si najboljše. Privoščite si naravo. Trgovina Narava v EVJ centru Kisovec. Eno izmed najbolj pomembnih opravil v vinogradništvu je zimska rez. Z njo se vsaki trti posebej določi, kako bo rasla, kako bo rodila, koliko grozdja bo na njej in kakšno bo. Za neukega opazovalca je rezanje trte zapleteno, vendar pa tisti, ki se s tem ukvarjajo že dolga leta, to upravijo hitro in temeljito. Tako tudi Jože Zadražnik, ki je vinogradnik že vse svoje življenje in zna pridelati imenitno kapljico. V tem času vedno trta porežemo, pač v hecih vedno rečemo, da ne bo nam ušla na Gorenjsko. Drugače je pa treba to obvezno postoriti v februarju. Letos je bilo čudovito vreme, čudovita zima, čeprav ne za vse kmete primerno. Tako da lahko pričakujemo še tudi kaj slabšega proti koncu zime. Pa vendar moramo pripraviti trto do tega, da nam seveda da tisto, kar človek pričakuje. In vedno prvo v vinogradu, kar je v letu, je zimska rez. Treba je seveda po sortah obrezati, ker poznamo veliko sort, pač jaz imam 10 sort trte in nekako malo čez 3000 trsov imam
In do vsakega, ko pridem, pač vem, kakšen je sorta in ker sem vse pač sam, ne sam sadil za pomočjo ostalih, ampak jaz točno vem, ko grem v kterkoli vinograd, vem, kateri trti grem. In tako je pri rezanju, ker pač tukaj le imamo žametko. Žametko je najbolj pač treba skrbno obrezati. Žametka ima zelo grozde, močne, cerka tam po kilo, kakšen še več. In zelo moramo biti previdni pri rezanju. In zato vedno pač jaz nekako najrajše obrežem tako, da pustim nekaj učkov več, ker za mene je spomladna rez zelo važna. Ker zdale je planska rez, zdale režemo, planiramo, ampak ko pride vsak uček ven, se pokaže mladica in takoj vidimo cirka 10-15 cm, je dolga, že vidimo toliko je grozdov. In vedno moramo pač še spomladno rez upraviti, takrat, ko točno vidimo, koliko je pripravljena trta, da bo zdržala in seveda pa odvržemo nadice stran, kar jih je preveč. Sigurno, ko pridemo do trte, najprej jo pogledamo, kaj je sposobna, kako bi najboljše opravili rez. Poglejte, zelo močna je ta, absoluten premočno, ker sem planiral, da bi bila za šporon. In nikakor ne more biti, kaj preveč hrane pobere, ker je premočen les. In če je premočen les, so slabi grozdi v tem šporonu. Zato bom raj, pač tale bi bila bolj primerna zdaj, ampak zato, ker je ploščata, nikoli ne naredimo šparona, če je ploščata. In zdaj bom jaz poslužil si talo, je lepo okrogla, ni tukaj na primernem mestu, pa vendar bo v redu odkole. In pač talo, ki je bila planirana, odstranim, pustim za naslednjo leto čep ali eni rečejo pjanček in to vse počistim in bom ta si poslužil za namest te in tukaj imam za naslednjo leto in poglejte, najbolj za mene je ta primerna za šparon. Poglejte, zdaj je primerno za rodnost, imamo tle 2, 4, 5 učkov, kar je za žameto črnino več kot dovolj. No vsakega računamo pač 2 groza in če bi vse to pustili, je tu pa 10 grozdov. Kar pa sploh ni primerno za žametko. In spomlad, ko bojo take mladice, pač vsako drugo odstranim in je vse en dost. Za rodnost imamo tukaj 5 pogankov, kar na vsakem poganku 2 grozda, kar je absolutno preveč za ta sorto. In spomlad, ko bojo mladice po 10-15 cm, vidimo, kakšni grozdi so, koliko grozdo je in spomlad stran odvržemo tako, da je primerno 5-6 grozdov. In vedno to malo pošliftamo, pač rečemo po vinogradu, da je tako, kot mora biti. In pač gremo naprej k drugi. Poglejte, zdaj, ko smo pri drugi trti,
lahko zdaj pač pogledamo, da lansko leto je bilo nekako prav obremenjeno, mladice so lepe in lansko leto sem odvrgel sam tukaj mladico stran in je bila pravilno obremenjena, ker je dost močen les, pogledajte gor. In za letos, pogledajte spet, kaj izbrati. Tisto, ko sem jaz planiral, da bi iz tega poganka šporon dobil in je spet neprimeren. In zdaj si bom isto poslužil kot pri prejšnji. Pogledajte, tukaj je isti primer. Vse to bom vrgel stran in pogledajte, za naprej imam tukaj lep čep, za šporon bom pa iz šporona vzel, ki je bolj primerna za rodnost, ker če preveč pobere hrane, les, potem je težko, ker hrana pobira brez veze in je boljš, da mi zberemo en švohnejš, če je možnost, šporon. In pogledajte, ta je zelo primeren. Za naprej, za drugo leto imamo tukaj in lahko pač kole spet uštimamo, da je vedno pa šparonimo, ko delamo šparon, na vsakem glidu med učki moramo prijeti, da zaškripa. Zato, da vsi učki dobijo pravilno hrane. Da so poj mladice enako, ravno tako, potem je to zelo važno za zorenje. Pač zdaj smo naredili dva primera, zelo podobno, ker najenostavneje je rezati na šparon in za naprej en pijanček, da imamo za naprej mladice. Zdaj bi šli pa naprej, še na eno bomo pa obrezali bolj na čope, ker zdaj trend nekako gre zdaj, da bi šli na malo drugačno rez in to je rez na čope. Poglejte, zdaj ta primer, če pogledamo, pač lesa imamo dost, dost je močno in gremo na rez na čope. In seveda bomo kar uporabili lanski šparon. Poglejte, naredimo en čop, še tukaj en čop. Za naprej pustimo pijanček. In ker je pač primerno močna, damo tri čope in pogledajte, tu sta dva rodna, tukaj sta dva rodna in tukaj sta dva rodna. In tu je že šest mladic, na vsaki po dva grozda je že preveč. In zato vedno spet spomlad delamo, rečemo do talka, da lepo splaniramo, da ni trta preobremenjena. In ravno tako, če bi naredili šporon, bolj enostavno je kot na čope. In seveda tukaj, ko spomlad do talka delamo, ko odstranjujemo mladice, poganke,
Moramo vedno paziti, da tale tretji uček ostane in tukaj tretji uček ostane in drugo leto tukaj odvržemo, odrežemo stran, ko bojo mladice in imamo spet začop, da bomo lahko drugo leto spet kole naredili. Tu je pa res načope, ali pa rečemo kardonska res. Ne? Ker praviloma tukaj mora ostati stalna trta in iz tega mi vlečemo čope. Da pa nam to seveda ne uide previsok, pa vedno moramo gledati, da imamo tukaj od spod za naslednje leto za čop. Je pa res bolj enostavno je, vsakem dost razumljivo, da pač obrežemo naš paron. Poglejte ta trta. Tukaj ta je zelo, tale je lepa, ampak kar malo je predebela, ampak ta je še v redu. In tukaj naredimo šparon, tukaj naredimo pjanček, ga upognemo in tu odstranimo. In tako si pomlajujemo trto in vedno imamo za naprej tukaj nekaj, da pustimo. Ker iz čopa je siguren mladica za naprej. Ne? Je pa res, če je čas treba, ker so iz čopa mladice rade ena sploh zelo močna, jo pa moramo seveda odščipiti in požene iz zapirnice mladica spet in imamo pa tisto pojz za šparon za naslednjo leto. V letošnjem letu se nova subvencijska kampanja za vnos zbirnih vlog za leto 2020 prične 24. februarja. Za oddajo zbirne vloge imate čas vse do 6. maja. Vse pa lepo naprošamo, da se naročate med 7. in 8. uro in med 13. in 14. uro. Seveda pa je potrebno predhodno imeti tudi urejeno stanje GERKO. Tisti, ki boste v letošnjem letu uveljavljali ukrep dobrobit živali, bodi si za govedo ali drobnico, bodite pozorni na to, da pravočasno opravite koprološko analizo. Novost v letošnjem letu je, da bodo veterinarske organizacije, ki upravljajo koprološke analize, rezultate le teh vnašale v seznam koproloških analiz v spletnem portalu Volos. Ta vnos mora biti opravljen vsaj 8 dni pred oddajo zbirne vloge. Če to ne bo narejeno pravočasno, žal ne boste morali oddati tisti moment zahtevka za dobrobit živali. Vsekakor pa še vedno velja, da živali zdravite, kolikor je to seveda potrebno, skladno z navodili veterinarja, kar morate vedno zapisati tudi v veterinarski dnevnik. Vse to seveda je potrebno, ne rabim posebej poudarjati, opraviti, preden se živali odpravijo na pašo. V teh dneh po 15. februarju je že mogoče gnojiti s tekočimi organskimi gnojili, vendar se dognojenje lahko izvaja le na njivah, ki se pripravljajo za setev jarih žit oziroma trav, lahko se dognojuje ozimine in sejani travniki. Na trajne travnike pa še sedaj ne smemo, se pravi z gnojnico, gnojoko oziroma s tekočimi organskimi gnojili šele po 1. marcu. Po 15. marcu, februarju tudi ni več omejitev za gnojenje s hlevskim gnojem. Seveda pa ob vsem tem moramo upoštevati tudi talne razmere, če le te dovoljujejo dognojevanje. V primeru snega, zamrznenih tal, tal zasičenih z vodo je dognojevanje prepovedano, tudi če smo v ustreznem časovnem terminu. Preden pa začnemo gnojiti, je strokovnega vidika priporočljivo vsaj enkrat na 5 let preveriti vsebnost hranil in organske snovi v tleh ter pH vrednost. Te rezultate vam pove analiza tal.
Vzorce tal seveda lahko vzamete sami, sonde so na voljo na naši izpostavi. Rezultate analiz vam bodo seveda v veliko pomoč pri odločanju v naslednjem gnojenju. Pokaže vam pa tudi potrebo po morebitnem apnenju tal, kar seveda lahko opravimo v jesenskem času. Vkolikor boste želeli, vam na podlagi rezultatov lahko naredimo tudi gnojilni načrt. Sedaj od vrtnih opravil najbolj aktualna zimska rez vinske trte in sadnega drevja. Ker pa se pričenja sezona uporabe fitofarmacevtskih sredstev, opozarjamo seveda tudi na pravilno uporabo teh sredstev, skladno seveda z navodili oziroma etiketo. Za uporabo seveda morate imeti veljavno izkaznico, redno pregledane škropilnice. Posebej bodite pozorni, predvsem pri uporabi pripravkov, ki so nevarni čebelam. Po uporabi pripravkov ne pozabite na pravilno shranjevanje odpadne embalaže, na ostanke sredstev. Seveda ne pozabite tudi na vodenje evidenc o uporabi fitofarmacevtskih sredstev, ki jih morate hraniti skupaj z računi o nakupljenih sredstvih najmanj 3 leta. Vkolikor pa še nimate opravljenega tečaja za uporabo fitofarmacevtskih sredstev, se lahko prijavite na naši izpostavi. V planu imamo predvidoma jesenski termin osnovnega tečaja za uporabnike fitofarmacevtskih sredstev. V letošnjem letu naj vam za konec zaželim dobro letino s čim manj vremenskimi nevšečnostmi, seveda bi nam pa prav prišel še kakšen odmerek zime.